Jaz mislim, da mora državna uprava na Koroškem ostati in da mora biti storitve čim bližje državljanom, to v osnovi. Načrtujemo reorganizacijo upravnih enot in ustanovitev upravnih okrajev in jaz med 12 upravnimi okraji seveda Koroškega vidim. Druge inštitucije državne uprave, davčna uprava in ostale bi se morale potem prilagoditi. Kaj ti pomeni za davčno, definitivno gre? To bi konkretno pomenilo, seveda je to zadeva ministra za finance, ampak moje mnenje je, da bi davčna uprava morala ostati tu. Imamo nekako občutek, da ko bo pokrajine Koroške ne bo zdravi. Zdaj vi ste rekli, da apsolutno podpirate, da Koroška mora biti. Jaz mislim, da Koroška mora biti pokrajina. Mislim, da nobena opcija ustanavljanja pokrajine v Sloveniji brez Koroške ni realna. Reorganizacija občin, najprej je bilo tako restriktivno število prebivalcev. Morda se daj razmišljate drugače, da morda še kakšne druge vidike potrebno upoštevati. Glede združevanja občin je moje mnenje ostalo nespremenjeno. Mislim, da moramo njihovo število drastično zmanjšati, ne čez noč, ne z glavo skozi zid, ampak postopno in preudarno. Še vedno mislim, da bi v Sloveniji približno 100 do 120 občin več kot dovolj in da je ta kriterij najmanj 5000 prebivalcev kar smiselen. Seveda pa združevanje občin ne pomeni, da kdorkoli ostane brez svoje občine. Združene občine bojo močnejše, se bodo lažje upirale državnemu centralizmu in tudi več denarja bodo lahko vlagale v razvojne projekte, pa manj v birokracijo, plačevanje občinskih funkcionarjev in druge režijske zadeve.